Kaj storiti ob prometni nesreči? Kot udeleženci v cestnem prometu moramo s svojim ravnanjem storiti vse, da čim bolj zmanjšamo možnosti za nastanek prometne nesreče. Če pa do nesreče že pride, bodi si, da smo v njej udeleženi sami, bodi si kdo drug, pa moramo znati ustrezno ukrepati, da bi bile posledice nesreče čim blažje. Kaj storiti, če naletite na prometno nesrečo ali ste ji priča? Če naletite na prometno nesrečo, je vaša dolžnost, da v okviru svojega znanja pomagate udeležencem prometne nesreče in zavarujete kraj nesreče, če tega ne morejo sami. S tem opozorite druge udeležence v prometu in preprečite nastanek novih nesreč. Presodite okoliščine, v katerih ste našli udeležence, zlasti, če sami niste videli nesreče ali če je poškodovanec v nezavesti, ter vključite druge, ki so na kraju nesreče. Presodite stanje poškodovanca. Zavest, dihanje, srčni utrip, videz in barvo kože, telesno temperaturo, krvavitve, nevarnost poškodbe hrbtenice, morebitno bljuvanje. Obvestite policijo na interventno številko policije 113. Če ste očividec, počakajte na kraju prometne nesreče ter policistom in udeležencem nudite potrebne informacije. Kaj sporočiti policiji? Kdo kliče in od kod? Kaj se je zgodilo in kako? Kje se je zgodilo in kako se do tja najhitreje pride? Koliko je poškodovanih in kakšne so poškodbe? Lažje, hujše, mrtvi. Kaj smo že naredili in kakšno pomoč pričakujemo? Avtodvigalo, varilni aparat, reševalci. Kaj storiti, če ste sami udeleženi v prometni nesreči? Če je v prometni nesreči kdo umrl ali je bil telesno poškodovan, morate takoj poklicati številko 113 oziroma obvestiti najbližjo policijsko postajo. Policija bo nato obvestila reševalce. Če ste udeleženi v prometni nesreči, svoje vozilo ustavite in čim prej, v skladu z možnostmi, omogočite normalno prevoznost ceste. Kraj prometne nesreče ustrezno zavarujte in označite z varnostnim trikotnikom. Ponoči, poleg trikotnika, uporabite tudi rumeno utripajočo luč, baklo ali drug primeren način osvetlitve. Ob vsaki zaustavitvi na vozišču ali ob njem prižgite varnostne utripalke ter vozilo nato ustrezno označite in zavarujete. Pri tem upoštevajte predvsem specifičnost kraja, kjer se je zgodila prometna nesreča oziroma kjer je zaradi okvare obstalo vozilo. Na avtocestah in hitrih cestah vozilo odstranite na odstavni pas in ga označite na primerni razdalji z varnostnim trikotnikom in prižganimi varnostnimi utripalkami, odvisno od poteka ceste. V vsakem primeru vam svetujemo, da vozilo odstranite na primerno mesto, na primer na počivališče, in tam počakate na pomoč. Obvestite vlečno službo, mehanično delavnico in podobno. Če ste udeleženi v prometni nesreči na avtocesti, iz vozila ne izstopajte brez glavo. Prepričajte se najprej, v kakšnem položaju je vozilo, kje se nahajate, kakšna je frekvenca prometa in predvsem, ali je varno izstopiti iz vozila.
Ob izstopu ne hodite po nepotrebnem okoli vozila in ne ocenjujte nastale škode, temveč poskrbite predvsem za lastno varnost, varnost ostalih udeležencev v prometni nesreči in opozarjajte prihajajoče voznike na nastalo situacijo. Kraj prometne nesreče nato ustrezno zavarujte na primerni razdalji. Nekdo od udeležencev naj prihajajoča vozila opozarja na nevarnost in čim prej obvesti policijo, ki bo poskrbela za ustrezno zavarovanje. Če v prometni nesreči ni bilo hujših posledic, telesnih poškodb, vozilo čim prej odstranite z vozišča na odstavni pas oziroma k desnemu robu vozišča. Če se je vozilo ustavilo na viaduktu, se najprej prepričajte, kam boste iz vozila izstopili. Nikar ne preskakujte varovalnih ograj. Ob prometni nesreči v predoru vozilo zapustite, tecite proti najbližjemu izhodu, medtem pa ostale udeležence opozarjajte na nevarnost. Na vozilu ne ugašajte luči, če delujejo. Kraj prometne nesreče v takšnih primerih označite pred predorom, na dobro vidnem mestu in o prometni nesreči čim prej obvestite policijo. Počakati morate na kraju nesreče. Izjemoma smete kraj nesreče zapustiti zaradi pomoči poškodovanim v nezgodi, na primer prevoza v bolnišnico in zaradi obveščanja policije. Ko to opravite, se morate čim prej vrniti na kraj nesreče. Kraja prometne nesreče praviloma ne spreminjajte, razen v primerih, ko je to potrebno zaradi reševanja udeležencev v prometni nesreči ali preprečitve ogrožanja ostalih udeležencev v prometu. Do konca ogleda kraja nesreče udeleženci ne smete uživati alkoholnih pijač, mamil, psihoaktivnih zdravil ali drugih psihoaktivnih snovi, ki zmanjšujejo sposobnost za udeležbo v prometu. Če ste udeleženi v prometni nesreči, v kateri je nastala samo manjša materialna škoda, morate vozilo takoj odstraniti z ceste. Prisotnost policije ni potrebna, vsekakor pa si s soudeleženimi v prometni nesreči ali oškodovanimi izmenjajte podatke za uveljavljanje povračila škode pri zavarovalnici, izpolnite in podpišite Evropsko poročilo o prometni nesreči. Svetujemo, da ga izpolnite ob vsaki prometni nesreči, saj boste na podlagi evropskega poročila lažje uveljavili povrnitev škode. Pridobite tudi kopijo zelene karte o zavarovanju vozila, če je povzročitelj prometne nesreče voznik vozila, registriranega v tujini in ima zeleno karto s sabo. Če ste udeleženi v prometni nesreči, v kateri je nastala samo materialna škoda, pa drugi udeleženec ni navzoč, na primer na parkirnem prostoru, morate o tem takoj obvestiti najbližjo policijsko postajo ter jim sporočiti svoje osebne podatke in podatke o poškodovanem vozilu. Če vam je škodo povzročilo nezavarovano vozilo, se oglasite pri svoji zavarovalnici, da bo opravila ogled škode in vam svetovala o nadaljem postopku uveljavljanja povračila škode pri Slovenskem zavarovalnem združenju. Če ste bili telesno poškodovani v nesreči z neznanim vozilom ali če je povzročitelj pobegnil, se obrnite na policijo. Glede uveljavljanja morebitne odškodnine pa na Slovensko zavarovalno združenje Železna cesta 14 1000 Ljubljana.
Če imate pri sebi fotografski aparat ali kamero, kraj nezgode posnamite iz več položajev, da bi kasneje lažje ocenili nezgodo. Kaj storiti ob okvari vozila? Tudi ob okvarah vozil na različnih vrstah cest ravnajte enako kot pri prometnih nesrečah, predvsem z vidika lastne varnosti, varnosti potnikov in ostalih udeležencev v prometu. Vozilo poskušajte čim prej odstraniti iz vozišča, kraj za ustavitve primerno označite z varnostnim trikotnikom, s prižganimi smernimi kazalci in podobno. Upoštevajte, da je pred ovinkom treba varnostni trikotnik postaviti na večji razdalji do ustavljenega vozila. Na kraj pokličite ustrezno pomoč, avtomoto društvo, asistenčni center, če imate sklenjeno zavarovanje avtomobilske asistence. Nudite osnovno prvo pomoč poškodovanim v prometni nesreči, če ste za to ustrezno usposobljeni. O prometni nesreči obvestite policijo ali koga drugega, ki lahko obvesti policiste. Dodatne informacije. Kako ravnati, če se vam zgodi prometna nesreča v tujini, kako je z mednarodnim zavarovanjem avtomobilske odgovornosti oziroma sistemom zelene karte, informacije o Evropskem poročilu o prometni nesreči in druge koristne vsebine so dostopne na spletni strani policije www.policija.si v rubriki Preventivni nasveti. Uporabne informacije glede prometnih nesreč s tujci so tudi na spletnih straneh Slovenskega zavarovalnega združenja www.zav-združenje.si.